Тренутно се акваријум с проектом старејше катерце из лета 1960. Откупив сам ја од старејшего господа из Савинске долине. Катерца е била побарвана и на то не до краја зложена, кер се господ навеличав проекта, зато сам ја откупив да ја урешим и продам напреј за стародавно возило. За целотно обново комплетне катерце потребуеш 5 месецев. То помени да гре да се авто поповному реставрира. За так проект, кот е та, па слаб месец да се състави, обнови витални дели, тори, заворе, подвози, мотор да се нареди вечи сервис. Tako je. Najrajše delam kleparska dela. Nekako mi paše izdelovati in ustvarjati iz pločevine. Z bratom so tudi naredila veliko orodja za izdelavo nove pločevine za katerco. To je predvsem potrošen material, katera se ne da več kupiti nikjer. Niti originalnega, ne pač teh ponaredkov, katere poznamo. Ja, najprej bi predvsem poudaril, da vsak, ki se loteva katerce, naj dobro premisle, ker večina restauratorjev se katerce loti, brez da bi jo razstavil. Da bi jo popolnoma razstavil, jaz najrajše vidim, da se najprej razdere celo, da gre ven vsa notranjost, se sname karoserija iz šasije, ker ima pač kater samonosno šasijo in na to se obnavlja vsak del posebej, karoserijo, šasijo, notranjost. Ne maram pa takih, ki obnavljajo praktično sestavljen avto in ni potem temeljito obnovljen. Načrti za prihodnost imam take, pač mogoče samo pobožne želje, ampak imam namen narediti lasten muzej s katercem, da bi ustvaril kompletno zbirko katerc, kar jih je obstajalo različnih modelov, spotoma pa obnavljal le katerce za celotno Evropo, kot jih seveda že sedaj. Žal katerce izginjajo iz ceste, žal je potekel njen čas. Vse so počasi prerjevele, razen nekatere, katere ohranjamo še sedaj, katere imamo samo za v suhem vremenu, vsaj ne po zimi, da je po zimi ne vozimo. Predvsem pa so redke, take kot je ta Renault 4 F4, to je furgoneta, tovorna dostavna katerca, katera je bila narejena za privatnike, za razne dostavne službe. Teh katerc je že tako bilo malo v Sloveniji, vse so bile, večino je bilo voženih, vendar še te, ker se ni na njih posebno pozilo, so zginjile z ceste. Ta avto je iz Francije, odkupil sem ga od nekaj gospoda iz Francije. Bil je avto od francoskega Telekoma, tudi barva je ostala originalna. Avto je bil zelo poškodovan, zamenjal sem precejšnjo večino pločevine, kot naprimer sprednje blatnike, zadnja pločevina, dno, vrata, haube, pokrov motorje počno. Vse sem nadomestil z novimi originalnimi deli, katere odkupim po celi Evropi in predvsem po Sloveniji. Jaz seveda tudi rezervne dele zbiram že vsaj toliko časa kot katerce. Predvsem so mi pomembni novi originalni rezervni deli, katerih se pač ne dobi več. So šli iz prometa na vseh Renaultih. Le kje se najde še kakšna stara zaloga in če je možno, tako vse odkupim.
veseljem vsakemu pomagam in razložim, kako se lotiti stvari. Mu pomagam tudi z novimi rezervnimi deli, predvsem pločevino, katero izdelam sam oziroma z bratom, katera je nedostopna, se ne dobi nikjer drugod, zaenkrat še ni nobenega dobavitelja in proizvajalca, da bi proizvajal razno razne dele.